Hejla, moje ime je Nina in dobrodošli v nov video. Današnji video je namenjen, ali je MyProtein worth the hype. Se pravi, ali je vreden MyProtein hype-a, ki ga ima zadnje čase na vseh družabnih omrežjih. Seveda je to moje mnenje, jaz imam zdaj kar nekaj izdelkov tu na mizi. Kupila sem jih sama, da ne bo pomote, nisem sponzorirana. Se mi pa zdi, vredno vse skupaj malo probati, da boste lahko tudi mogoče od teh punc, ki promovirajo, ki imajo kode, pač tudi 50% kode s popustom, boste lahko izkoristili. Jaz je nimam sodelovanj z njimi, kupila sem, kot sem rekla, vse sama, nekaj izdelkov že tudi uporabljam, leto, skoraj dve in ja, nekaj imam tudi novih stvari zdaj, ki sem jih kupila, ampak zdi se mi res fajn, da oziroma uporabno za vas, da posname to nekdo, ki dejansko mogoče ne sodeluje z njimi in da boste res mogoče dobili občutek realnega mnenja. Pač, če si mislite, ah, ona pa tak ne, ampak ja, ne delajo vse tak, brez skrbi, tudi jaz imam marsikako sodelovanje in sem iskrena, tako da bom zdaj iskrena, ker se mi zdi to res, res pomembno za delovanje na dolgi rok. Ampak to ni tema današnjega videa. Gremo pogledat, kak se obnese MyProtein v mojih očeh. Zdaj vam bom najprej pokazala izdelke, ki jih poznam, ki jih uporabljam. Peanut Butter Powder, to je eden izmed mojih omiljenih izdelkov, bom rekla. Zelo, zelo fajn izdelek. V bistvu imate peanut butter v prahu, ki ga zmešate z vodo, nanese zelo manj kalorij, kot bi imel sicer. 12 gramov 48 kalorij tega praha. In dobite kar neko količino ven z tega. Lahko si tudi sami nekako dozirate, koliko želite, da je sam butter gost. Obstaja tudi opcija z stevijo slajeno, ampak meni je ta iskreno bolj všeč. Potem dolgo že uporabljam te njihove sugar free sirope. Zdaj imam trenutno butterscotch flavor. Obstaja še okus maline, ki je božanski. Potem javorjev sirop. Golden sirup in pa ta butterscotch je pa cena 6 evrov, ampak jaz ga ponavadi ulovim s kakim vsaj 45% popustom, tako da ponavadi je nekaj čez 3 evre. Zelo, zelo fajn zadeva, nima tistega priokusa po sladilih, umetnem, karkoli, ta butterscotch je res zakon, pa malina je top. Malino tudi ful uporabljam na sladoledo, da si dam čez sladoled in potem se čez minutko dve tak strdi in je božansko. V glavnem, pač to res priporočam, ta dva izdelka. Potem dolgo že uporabljam te njihove flavor dropse. Gre za pač različne okuse flavor dropsov, imela sem jih že kar nekaj in najboljši so mi vanila, cheesecake flavor in pa toffee. Imela sem tudi butter, keksi, v bistvu keksek okus, butter keks ali nekaj takega, tudi tisti je ful, ful dober. Imela sem čokolado, belo čokolado je tudi bila dobra, imela sem normalno čokolado, mi ni bila dobra. Imela sem še nekaj drugih okusov in meni bil dober. Tako da ti pa so res, res dobri in marsikam lahko dodajate, ta cheesecake flavor je božanski vzkuto, če še dodate kakve borovnice ali pa maline zraven, je res nenormalno dobro in pač ja, to nima kalorij. Dobila ene njihove tablice, ki jih zdaj skozi kupujem, to so cereal bar. V bistvu gre za mešanico proteinov, oglikovih, vsega in res so dobre. Obstajajo double chocolate, potem salted caramel, oba sta mi dobra. Zdaj sem pa vzela še chocolate peanut, to pa imam zdaj kar si vzamem ponavadi, ker je to veliko škatlo, ker pač najcenaje pride tu noter je 18 tablic in sem zdaj dala 11,54 €, tako da niso tako drage. Ena ima 100 kalorij, bom jo pa zdaj kar test naredila. Ta salted karamel je slana karamela, božanski okus meni, double chocolate je prava taka čokoladna, chocolate peanut. Najboljši okus do zdaj, chocolate peanut, to morate probati. Double chocolate je res tak čokoladni okus, tako če imate ful radi čokolado, vam bo to dobro. Salted caramel je pa tako malo slano, tako če imate tako radi to, ampak ta je res taka specifika. To je pa
Meni tak malo po okusu me spominja na Snickers. Potem še ena zadeva, ki je tudi tak, da je meni naredila obsesijo, so te njihovi layered bari. Dobite jih 3 skupaj pakirane različnih okusov, da lahko malo probate, ne vem, če je pač dosti krat ni na voljo. Potem pa je več različnih okusov, tudi take sezonske imajo in za trenutno imajo sezonsko tole cherry backwheel flower. V glavnem, črešna. Jaz sem jih že kar nekaj probala. Moram reči, da so mi bile večinoma vse dobre. Če kdo slučajno bo kupoval, mi lahko napiše, pa bom se takrat probala spomniti, kaj sem imela in katere so mi bile dobre. Ene, vem, da mi niso bile, ampak ja, bomo videli, kako bo to. Nisem se te probala. Že zgleda tako res, res lepo. Da pa probajmo. To je božansko. Lahko, resno, bela čokolada, češnja. Če imate radi češnje, belo čokolado, je to zmagovalno. Bolano, bolano. Ok, to so bile čokolade. Zdaj pa imam še 2 drugi stvari. In sicer popkorn njihov, pač popkorn beljakovinski itak, ne. Obstajata 2 okusa in sicer sweet flavor in pa sweet and salty. In pa ene crispy, jaz sem si vzela kot neki chips, to je pa barbecue flavor in ja, itak bomo to zdaj probali, ne. Če mi bo slabo, ne. Kukice so bile 5,24 €, zdaj ko sem imela 50% kodo popusta, 4,49 € so bili pa ti čipsi, flipsi ali kakorkoli, no. V glavnem, zdaj sem jaz to vzela vsak paketek in ven in bomo to taste testali. Tak, zdaj imam, ne najdem, koliko je v enem paketku. V glavnem so kar mali paketki, 90 kalorij ima en paketek, te s kukicami, ta ima pa 100. Pa gremo prvo probati čips. 398 kalorij na 100 gramov, 12 gramov maščobe, 17 oglikovih, proteinov 45. Diši že fajn, barbecue okus. Jaz sem malo bolj na sladko sicer. Ni slabo. Nima nekega ful pretiranega okusa, tako da tega se ne rabite vstrašiti, nima nekega močnega okusa. Moram se odločiti. Ne peče, ni pekoče, vsaj ne čutim, da bi bilo. Taki prijeten, bom rekla, nežno okus imajo. Tako da, to je to. Zdaj imam popkorne. Tole je sweet flavor. Sladka kolica. Niso pretirano sladke. Tako jih toliko, da so. 90 kalorij, ta paketek. Tako da. Tako sladki, kokice pa sladki okus, ampak ni pretirano sladko. Zdaj pa imam sweet and salty. To je to. Če imate radi sladko-slavne kombinacije, to je božansko. Moj favorit, definitivno to. To je nenormalno dobro. To. Kar se pa tiče od ostalih izdelkov, kaj sem jih že imela od MyProtein? Imela sem par let nazaj njihove proteine, pa vem, da mi niso bili preveč všeč. Ni mi bilo preveč, ampak ne vem pa, kaki so zdaj, niti nisem zdaj nikoli probavala, niti kupovala. Imela sem njihovo oseno moko, te zmlete osene kosmiče, kar ugodno se jih da dobiti, bom rekla, da so kar fajn. Potem kupila sem tudi, v bistvu za po treningu, gainer, kar fejsto sladno kus, imam čokolado, taki res kompleksen obrok je noter, no imate oglikove beljakovine. V bistvu si bi lahko to recimo z maltodekstrinom pa z samim beljakovinskim praškom sami naredili, približno recimo mešanico. Ampak tisti mi je tako kar močno osladno, mislim,
Kar fejs sladko je, pač tisto po okusu, ker je pač čokolada, kar je logično. Drugega pa mislim, da zaenkrat nisem imela od MyProtein. Oblačil nisem nič probala od MyProtein, tako da tu vam ne znam nič reči, ampak te izdelke, ki sem vam danes pokazala, videli ste tudi reakcije na nove izdelke, evo, to je to. Upam, da sem komu kaj pomagala s tem videom. Vse sem kupila sama, MyProtein že leta kupujem sama. Res je, da vmes nisem en čas kupovala tega, zdaj pa že kar lep čas spet pridno kupujem in zapravljam pri njih. Imajo ene stvari, ki dejansko ti olajšajo to, če pač paziš na kalorije, če paziš na beljakovinski vnos in se vam dejansko res, res pač pridejo prav, kakorkoli pač obrnemo, tako da ali je vreden hajpa ali ni. Jaz bom rekla, da imajo zelo, zelo fajne stvari. Spremljam mojo drago Nino, ki je pač v bistvu njihova promotorka, vedno uporabim njeno kodo, Aleksandra Raus, vem, da ima tudi kodo njihovo. In vse te punce res dejansko povejo realno mnenje, kak so jim izdelki, dejansko realno povejo no, stvari, kateri so jim dobri, kateri ne. Tako da mislim, da nimate kaj zgrešiti tudi, če k njima pokukate. V glavnem, jaz sem pa tako tak zdaj povedala svoje mnenje, čisto tak neodvisno, kot pravi mislim njihova promotorka. V glavnem, to je to, kar sem vam želela sporočiti v tem videu, upam, da sem komu kaj pomagala. Lepo se imejte, vesela bom vaših komentarjev, vesela bom vsakega všečka, vesela bom vsakega odziva na ta video. Zelo bom pa tudi vesela, če me podprete na ta način, da mi sledite tu, na Instagramu, tu. Kjerkoli gledate ta video, ne? Da mi sledite na YouTubu, Instagramu, tudi na TikToku. Vse pa se trudim z vsebino in predvsem z iskrenimi videi. Tako da, lepo se imejte in se vidimo kmalu. Čau!